Lep pozdrav vsem naturopatinji Erika Brajnik. V novem letu ne morem vam zaželeti drugega kot zdravje in vam deliti z vami eno formulo, kako zdravje ohranimo oziroma kako se zdaj po praznikih prečistimo in okrepimo. In sicer z sadežem, ki nam ga narava da, pravijo, da je sadež tisočih dobrih lastnosti, to je kivi. Kivi k nam prihaja iz Kitajske, je poln vitaminov, predvsem vitaminov in mineralov. Ima ogromno vitamina C, za 100 gramov kivija imamo 84 mg vitamina C. Ima vitamin E, ki je čisti anti-aging, dejansko nam pomaga proti staranju, da so naša tkiva bolj gladka, bolj prožna. Potem ima veliko, vsebuje veliko kalcija, vsebuje veliko kalija, vsebuje veliko železa, fosforja in ogromno drugih mineralov. Te so te glavni. Je odličen antioksidant, pravijo tudi, da zavira, znanstveniki pravijo, da zavira kivi, zavira rast raka, ker telo prečisti, ga razkisa, ga okrepi in nahrani. Pravijo tudi znanstveniki, so dokazali, da je dober za astmatike, ker jim zmanjša za polovico dejansko astmatične težave, napade čez noč, kašljanje čez noč razpolovi. Kivi. Kivi je odličen tudi, ga uporabljamo kot maska, da si ga nadenemo, en tak zreli kivi pretlačimo, da je tako pred čisto dobro pretlačimo. Potem vmešamo malo oljčnega olja ali pa mandljevo olje ali pa jojobino olje, da se lažje vsrka in damo po obrazu, si nadenemo na obraz, tako debelo plast. 15 minut in potem to speremo dol. Koža bo bolj napeta, bo bolj prožna. Seveda to lahko izvedemo tudi na drugih predelih telesa, na prsih, na zadnjici, na stegnih, tam, kjer potrebujemo, da okrepimo tkiva, da so bolj prožna. Kivi je zelo dober zato, ker dejansko poleg tega, da je antioksidant, znižuje nivo holesterola v krvi. Sproži cirkulacijo, naredi žile bolj prožne, bolj močne. Je dober za astmatike. Je dobra ta dieta z kivijem, kjer bomo, kivi je poln vode, dejansko našemu telesu dovede ogromno vode. Od enega kivija tle noter imamo 84% vode. Telo se bo napojilo s to vodo, mi smo sestavljeni iz vode, in se bo okrepilo z vsemi temi vitamini in minerali. Je odličen anti-aging in je odlična kura za po tej praznikih, da se okrepimo, pa da tudi zgubimo z lahkoto kakšen kilogram. Dejansko bomo pospešeno hodili na blato tiste dni, 4., 5. in 6. januar, predvsem 5. januar, ko je polna luna, pojemo do 2 kilograma kivija na dan. 4. januar zajtrk in do 1 kilogram kivija na dan do 3 popoldne in 6. januar spet zajtrk in do 1 kilograma kivija na dan. Kivi nima kontraindikacij, lahko ga pojemo o večje količine. Kontraindikacije ima pri nekomu, ki ima diarejo, pri nekomu, ki ima Crohnovo bolezen, ki trpi za Crohnovo bolezen ali pa ima divertikle, zato ker so semenčeca in ta semenčeca se dejansko prepopajo v kanalčke črevesja in potem naredijo čepek in to je pol težava za te ljudi, ki imajo te težave. Vendar, če ne drugače, ne bojte se kivija, kivi je sadež, kivi je zdrav in je odlična kura za zdaj po praznikih, da pač to, da zaužijemo ta kivi. Kivi je dober, eni uživajo tudi olupek, ne samo noter, tako da lahko se spere te dlačice stran in se ga tudi čistega celega poje. Uživajte in pravilno in lepo jejte kivi, ker vas bo krepil, narava nam ga daje, dajmo ga čim bolj izrabiti. To dobro rastlinco, ta dober sadež, ki ga nam ga narava da, zato da bomo bolj močni, krepki in zdravi v novem letu. Hvala.